Prostovoljno gasilsko društvo Podhom je v nedeljo 8. septembra ob dnevu civilne zaščite slovesno otvorilo novo parkirišče ob gasilskem domu, ki vključuje nov požarni bazen in parkirišče. Ja, letos res, sicer imamo tradicionalne dneve zaščite in reševanje, z eno veliko razliko, da smo letos imeli možnost otvoritve, nove pridobitve, dvorišča pred gasilskim domom in požarnega bazena. Dolga leta smo člani Podhamskega društva imeli težave ob intervencijah s parkiranjem, problem s prostorom za vaje, z otrojem, s prostorom za otroke, tako da smo bili zelo veseli, ker se nam je dve let nazaj ponudila možnost in smo od soseda odkupili del parcele, na katero smo zdaj po dobrih dveh letih uredili večnamensko dvorišče in požaren bazen. Projekt za nov sodoben požarni bazen se je začel zaradi težav z obstoječim požarnim bazenom. Ob prenovi ceste skozi vas Podhom in spremembi lastništva kmetije Dornik je postalo jasno, da je potrebna dolgoročna rešitev. Leta 2022 je društvo dobilo priložnost za nakup 300 kvadratnih metrov zemljišča neposredno pred gasilskim domom, kar je bilo ključnega pomena za nadaljni razvoj. Središče dvorišča tako predstavlja požarni bazen s kapaciteto 50 kubičnih metrov, ki bo ključnega pomena pri zagotavljanju vode za gašenje v nujnih primerih. Bazen je zasnovan tako, da omogoča hitro in učinkovito polnjenje gasilskih vozil ter bo služil kot zanesljiv vir vode za gašenje požarov v okoliških vaseh in težko dostopnih območjih. O, Marička Francelj, pojmo v dom, za kuhnjo v ognu! Ja se sem... O, Marija! Ja se sem preko, ja, kuda, če kuhnjo po pršporheto! Ne pa da spusod mrke, pršporheto na špinah, no! Ua! No, pova, pova, ti greši! Na otvoritvi so skozi igro predstavili gasilce skozi zgodovino. Na tale slovesen dan smo naredili eno tako en šaljiv poučen skeč, v katerem je predstavljena tudi ena starejših črpalk Alberta Samase z konca 19. stoletja. Kot zanimivost, tudi v Vaškem koritu imamo pipo istega proizvajalca. To je bil znani ljubljanski livar, zvončar in izdelovalec gasilske opreme in ostale kovinske galanterije. Tako, črpalka je eno osna, kot vidite, še v dobri kondiciji, za kar poskrbimo tudi mi, ampak včasih sama črpalka ali pa brizgalna premalo, tako da je potrebno za to vrstno pravilo tudi kar nekaj zaske, pa kakšna klobasa zaske, da smo možakari premoč, da se to spedena. Oprema je pa tudi identična oziroma originalna, tukaj so konoplene cevi, medeninasti dvojak, ročniki ali po domače muštikalci, tako da je zadeva tako kot špila. Obleke so pa replike starodavnih oblačil, ki jih imamo še zmeraj v našem gasilskem muzejčku. Napravljene so pa glifko z identičnega materiala, se pravi so lanene in genal po vzorcu takratne obleke oziroma uniforme. Trak pred novim dvoriščem sta ob otvoritvi prerezala gorjanski župan Peter Torkar in predsednik PGD Podhom Bojan Jakopič. Projekt, ki je rešil prostorsko stisko društva in izboljšal pogoje za gasilske intervencije, je bil rezultat dolgoletnih prizadevanj in sodelovanja lokalne skupnosti ter prostovoljnega dela. Novo parkirišče ne bo služilo le gasilskim vajam in prireditvam, temveč bo tudi prostor za druženje veščanov, kar bo še dodatno okrepilo povezanost kraja.